Spoštovane državljanke in državljani, prebivalke in prebivalci. 2 poletji, 2 naravni katastrofi. Žal letošnja najhujša v zgodovini samostojne Slovenije. 2 poletji, 2-krat so gasilci in gasilke, predstavnice in predstavniki civilne zaščite in morje prostovoljk in prostovoljcev žrtvovali svoje dopuste, prosti čas z družinami, da so reševali življenja, premoženje drugih družin in sodržavljanov. Slovenija je že drugič, tretjič, četrtič zapored pokazala, da nima srca le v imenu, da srce živi, da s srcem diha. Solidarnost je bila beseda lanskega leta ob velikem požaru. In še večja solidarnost se je pokazala ob velikih poplavah. Čeprav je v Slovenijo odneslo neznansko število mostov in cest, je ta poplava utrdila mostove med sosedi, družinskimi člani, sokrajani, sodržavljani. V dneh, ko sem bila na terenu, sem videla opustošenje, žalost, obup. In slišala zgodbe o herojstvu in tovarištvu. Zgodbo recimo o starejši gospe, ki je bila ujeta v hiši in so jo lahko rešili le s čolnom. In da bi jo bilo manj strah, so ji rekli, da je v beneški gondoli in ji med prevozom peli. Zgodbo o mladih prostovoljkah Rdečega križa, ki so v dolino odrezano po blatu in nevarnih poteh nosile hrano in pijačo. In zgodbo o velikem človeku, lokalnem podjetniku, ki je mestu v enem dnevu zgradil most. Zgodbo 2 sosedov, ki sta bila več let sprta in nista govorila med sabo, zdaj pa drug drugemu neutrudno pomagata pri odpravljanju posledic poplav. Pa zgodbe gasilk in gasilcev, voznikov težkih strojev, ki so prišli predčasno z dopusta, da so pomagali. Da o neprecenljivi pomoči pripadnikov Slovenske vojske, policije in seveda civilne zaščite niti ne govorim. To je Slovenija, ki sem jo videla te dni. In ta Slovenija me je ganila in v tej Sloveniji je te dni veliko blata. A ta Slovenija vseeno sije od srčnosti. Vsem, ki ste izgubili domove in premoženje, sporočam: z vami smo in z vami bomo. Z vami so sokrajanke in sokrajani, z vami je država in z vami je množica prostovoljk in prostovoljcev. Kot je dejala velika županja Črne na Koroškem, toliko kot smo razsuti, smo tudi močni. Samo skup moramo držati. Želela bi se zahvaliti vsem, prav vsem, tistim, ki ste čistili, prali za poplavljene, podarili sredstva, darovali čas, darovali prosti čas. Za soseda in sosedo, za človeka v stiski. In želela bi se zahvaliti tudi vsem državljanom in državljankam sosednjih držav, držav regije in Evropske unije, ki so se takoj odzvali in Sloveniji poslali pomoč. Dobro se z dobrim vrača, pravijo. Slovenija je hvaležna. Hvala vsem. Drage prebivalke in prebivalci, skupaj lahko premagamo tudi največje izzive in trdno verjamem, da bomo tudi posledice teh poplav. Če si za konec malce sposodim krilatico Slovenske vojske: srce pod obleko, srce za domovino. Hvala vsem, zdržite, predvsem županje in župani, hvala za vso srčno opravljeno delo.